Vediamo. Vale, signor, sì. Invece di parlare devi giocare. Prendi Sloby, prendi Slaven. Palle. Bravo! Slavodan Vuk, tekma proti Mezzolari, 4-0. V bistvu ste rabili 20 minut za hat-trick, to je bilo vse lažje. Še ena nova pripravljalna tekma. Mislim, da smo danes spet odigrali kar solidno tekmo, čeprav moram reči, da mogoče so malo noge že težke in čutimo to utrujenost, ampak na koncu smo le uspeli zmagati in moram reči, da sem vesel za te zadetke, ki sem jih dosegel danes. Četrti teden priprav teče, imeli ste 4 tekme, 6 golov ste dosegli, strelska forma je dobra. Ja, zaenkrat je dobra in sem zadovoljen, samo upam, da bo ta forma držala tudi v prvenstvu in da bo na koncu čim večji izkupiček, tako pik kot mojih zadetkov. Hvala lepa. Hvala. Luka Elsner, tekma proti Mezzolari, 4-0 na koncu, hitro ste prišli do vodstva, potem pa morda ni bilo več vse tako dobro do konca tekma. Sigurno, da uvod proti ekipi, ki je manjše kakovosti kot mi, je bil dober, hitro pridemo do zadetkov in ta uvod v tekmo sigurno nekaj dobrega, kar bomo potegnili. Vsekakor smo bili v nekem momentu in pri nekaterih zadevah malce površni. Seveda, da nivo nasprotnika malce včasih pelje do tega, ampak mi si ne želimo biti taka ekipa. Želimo si vsako minuto, ki je prebivamo na igrišču skupaj, izkoristiti za napredek. Seveda bom fante na to upozoril, da od prve do zadnje minute smo mi tukaj, da napredujemo in si ne smemo dovoljiti neke površnosti. Vseeno, v Italiji smo se dokazali, ohranjamo nek ponos. Tudi ogromno dobrih stvari je bilo. Hitro nam žoga potuje, bilo je nekaj napak, ampak v samem elementu mi gola nismo dobili. Dali smo 4, ustvarili smo si mnogo. In malo sem se bal te prve preizkušnje, pa so fantje vseeno bili na dovolj visoki ravni, da smo suvereno opravili nalogo. Še napoved, jutrišnje tekme verjetno želite popraviti vse to, kar ste zdaj našli? Vedno iščemo detalje, ki jih lahko popravljamo, da se držimo nekih splošnih principov in znotraj tega, da iščemo popolnost. Sigurno, da jo ne bomo nikoli dosegli, ampak moramo biti zelo zavzeti za ta naš cilj, da se
da se dejansko vsaka žoga, ki je v naši posesti, ali pa vsak premik, ki ga imamo v fazi branjanja, da probamo izdelati do potankosti, ker samo na ta način lahko napredujemo, če imamo nek cilj izpred sebe. Če pa se zadovoljujemo z nekimi zadevami, potem pa ratamo površni in ne da ostajamo na isti ravni, temveč nazadujemo. Hvala lepa. Hvala. Thank you.